predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf variant, letnik izdelave 2018, s 132 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez poškodb, v odličnem stanju. Prema zadaj, na desni strani, v odličnem stanju, prav tako vzmet ter blažilnik. Enako na drugi strani, prema, vzmet ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb in odlično ohranjen. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani je odlično ohranjena. Na levi strani spredaj roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na drugi strani roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj površinskih praskic na spodnjem delu odbijača. Drugače pa je zelo dobro ohranjeno. Platišče spredaj levo ima nekaj zelo majhnih površinskih praskic. Pneumatika je letnik 2021. S 7 mm profila. Prag vozila na levi strani, odlično ohranjen in brez poškodb. Platišče zadaj levo je v odličnem stanju, brez poškodb. Pneumatika letnik 2021. 7 mm profila. Odbijač zadaj. Nekaj zelo majhnih površinskih praskic. Vozilo ima električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno je v zelo dobrem stanju. Brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021. 7 mm profila. Prag vozila na desni strani prav tako brez poškodb. Platišče spredaj desno. Nekaj zelo majhnih površinskih praskic. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.